ima neke službene zadržke, pa ga bom jaz zastopal. Potem predsednika Komisije za delo za veterani pri Gasilski zvezi Zgornje Savinjske doline odgovarja še Matjaž Franca. Predsednika Gasilske zveze Zgornje Savinjske doline tovariša Žunter Janka. Poveljnika Gasilske zveze Zgornje Savinjske doline tovariša Slavka Bric. Predstavnika Gasilske zveze Šaleške doline tovariša Ribič Ivana. Predstavnika Gasilske zveze Žarjec Kokovnik Janeza. Predstavnika Gasilske zveze Premoj tovariša Roman Franca. Predsednica Komisije za delo za veterani Savinjsko-Šaleške regije tovaršico Savino Narec. Župana občine Ljuče gospoda Cirila Rost. Vse predsednike in poveljnike prostovoljnih gasilskih društev v naši gasilski zvezi in predstavnike medijev. Na naši prireditvi nas bodo zabavali in sicer veteranski pevski zbor naše gasilske zveze, ki je pričel našo prireditev za gasilsko himno. Z harmoniko in klarinetom pa bosta nas zabavala gasilska veterana iz Solčave in sicer Kristi in Franci. Da vam predstavim današnji program prireditve. Najprej je pozdrav gostov, potem vrste meredo, ko sem jih pozdravil, potem sledi predavanje gospoda Karla Gržava na temo iskanja zadovoljstva na poti življenja. Potem pa sledi družabno srečenje, najprej bo malica, da vam ne pojenjajo moči. Potem je ena družabna igrica tekmovanja v določitvi višine savinjskega želodca. Sam potek igre vam bomo predstavili kasneje. Potem pa bomo nadaljevali za prijateljskimi pogovori in obujevnim spominom na naše preteklo gasilsko delo. Upam, da se bodo v naši sredini v Ljučah prijetno zabavali in bi kar pričeli z programom našega srečanja in sicer bi najprej prosil predsednika Komisije za delo za veterani v naši gasilski zvezi, tovariša Matjaž Franca, da pove nekaj besed. Namen srečanja je seveda malo zdujenje spominov iz preteklih mladih let, nekaj pa tudi druženje, da se še vidimo po dolgih času, pa da se kaj pogovorimo. Zahvalim se bi vodstvo Gasilske zveze Zgornje Savinjske doline Mozirje, da je nam omogočila to naše srečanje, seveda z vašimi prispevki tudi, ki se jih tudi darovali zaradi sigurnosti, da ste prišli na to naše srečanje. Ne bom dolgo pozdravil s
se je prosil. Skozi, prosil bi, da bi bile strpni in pa seveda prisutni pod današnjim predavanjem, ki mislim, da bo kar precej zanimivo. Tvojte za enkrat, vaša med okončanjem o tem predavanju, bomo imeli se tudi v tisti lepi senci pri orehov ocenjevanje savinjskega želodca, ocenjevali bomo višino in tisti, kateri bo najbliže tisti višini, za 1 evro tisti bo dobil ta prelepi savinjski želodec. Zato prosim, koji na kraju, da se lahko tu na živitja tega ocenjevanja, vsak da 1 evro in pa lahko mjese da bo savinjski želodec. Samo toliko, hvala lepa. Tako vas, spoštovane starejše članice, kot vas, spoštovani in cenili starejši člani, veterani, ki ste si vzeli čas in ta popoldan namenili predvsem vašim prijateljem, gasilcem, tistim, ki ste vsa ta dolga leta pridno, skupno delali in da tudi danes to popoldne namenite njim. Prav tako bi lepo pozdravil na tem srečanju v Lučah oba župana, ki sta se pridružila nam na tem srečanju domačega župana gospoda Rosca ter nazarskega župana gospoda Pečovnika. Prav tako je treba pozdraviti vaš poštovanje predsednike komisij v posameznih prostovoljnih gasilskih društvih, ki zelo dobro delate, povezujete te naše veterane, da tako uspešno tudi delajo. Prav tako, ker smo tudi del Savinjsko-Šaleške regije, ki v tem mandatu tudi to predsednikujemo, je treba pozdraviti vse vas predsednike oziroma njihove namestnike iz posameznih gasilskih zvez, tako iz Šaleške doline, Prebolda, kot tudi Žalca, ki so navzoči in da tudi budno spremljajo našo delo. Na zadnje je treba pozdraviti našo predsednico, brez katere apsolutno tega ne bi bilo v Savinjsko-Šaleški regiji, to je gospa ali pa tovaršica Savina Narac, ki jaz pravim, da odlično povezuje vse 4 predsednike v posameznih gasilskih zvezah, tako da jo res treba kdaj že nazaj držati, ker jim nalaga ogromno dela in komaj kdaj opravijo vse tisto, kar se je dogovorijo. Tako da iskrena hvala tudi tebi, Savina, za res odlično delo. In ne nazadnje moram pozdraviti tudi našega iskrenega prijatelja, ki si je vzal danes čas, doktor Gržan, ki je izreden človek in kateremu je treba velikokrat prisluhniti. Tako da vzemite ta popoldne res za svoje prijatelje tu, za tiste iskrene prijatelje, ki jih imate in ostanite med njimi in pa želimo vam le obilo zdravja, in pa da se boste naslednje leto in tudi v prihodnih letih še vračali na ta srečanje, ki jih prirejamo skupaj z Komisijo za veterane pri Gasilski zvezi Zgornje Savinjske doline. Na pomoč. Rečemo, da je zelo uspešna. Zato je primerno, da vas vse skupaj lepo pozdravim v imenu poveljstva Gasilske zveze Zgornje Savinjske doline. Zahvaljujem se tako vsako leto, vete, da se zahvalim za vso delo, ki ste ga opravljali v svojih gasilskih društvih, da pa tudi tisti čujejo, ki se nam vam vsako leto na novo pridružijo, vemo letje gledo naprej in tudi na bo dolgo, ko bom jaz v takvi vlogi sedel, vi in 20 letite in obiskoval te prireditve v veteranu. Želim vam uspešnega dela še naprej v vaših društvih, da vemo, da brez veteranov oziroma starejših gasilcev in gasilk tudi se ne da speljati določenih prireditev.
in želim vam še uspešne življenja in se tudi v tem v imenu Gasilske zveze povedstva zahvaljujem za vašo delo. Zdravja in veselja vam želim in da še bi se dobro tako srečevali, v takom obliku možda videli za pomoč. Hvala poverniku za besede. Mislim, da je prav, da provodimo na odr našeg gostitelja, župana občine Luče, gospoda Cirila Rosca. Naslednji. Najtežji župan občine. Hvala za besedo, hvala za povabilo. Meni občine Luče in v svojem imenu bi prav lepo rad pozdravil tukaj v Lučah. Vse vas, gasilske veterane, veseli smo in zadovoljni, da vas tokrat tukaj gostimo na tem prostoru, kot je že to na uvodnem omenil, ki smo ga koristili intenzivno prejšnji teden ob Lučkih dnevih. Gasilsko poslanstvo je eno večjih oziroma najpomembnejših poslanstv v lokalni skupnosti zaradi prizadevnih gasilcev. Vsi skupaj bolj mirno spimo, kot bi sicer. So se pa naloge nekdanje požarne brambe skozi leta spreminjene, tako da je danes gašenje že mogoče v manjšini od vseh del, ki jih imajo gasilci. Je pa zelo pomembno, da ste gasilci ena redkih inštitucij v državi, ki so še zaupanje vrednih. To pa se seveda ne pridobi čez noč, zato je potrebno desetletja trdega in prizadevnega dela. Tudi vi, ali pa predvsem vi, starejše generacije, ste to v minulih desetletjih so ustvarjali in pripomogli, da je danes res so gasilci na zelo dobrem glasu v državi in družbi. Hvala lepa vam za vse to minulo delo, želim vam veliko zdravja, danes pa da v dobre družbi. Živite let popovljeni tukaj v Lučeh. Hvala. Župano občine Luče se najlepše zahvaljujem za njegove besede. Mi pa izkoristimo tudi priliko, da se zahvaljimo v imenu PGD Luče in Gasilske zveze Zgornje Savinjske doline, da je v bistvu občina nam omogočila to prireditev, saj je podaljšala rok trajanja šatoru in nam dala na razpolago ozvočenje. Mislim, da se zasluži občina Luče in njen župan lepa aplavz. Zdaj pa prosim predstavnike gasilskih zvez, če je želijo kaj povedati, prosim, odr je vaš. Gasilske društvo v štirih občinah in imamo preko 600 gasilcev in veteranov in veteranov. Kajti vse te ljudi so pisali zgodovino. Mi smo ustvarjali, da danes mladina za nami ponavlja to, kar smo mi naredili. Kot je župan prej rekel, gasilci smo županova vojska. Smo na razpolago dan in noč pa bližnjemu pomoč, zato ne bom predolgi. Želim vam bilo dobrega razpoloženja in več takih srečanj, kajti ta srečanja nam manjkajo, kajti mi v naši zvezi imamo skozi celo leto ta srečanja, spomladi predavanja, potem je pa, da ne govorimo o tekmovanjih, ker te tekmovanja so celo leto odvijajo tudi na poligonih od cilji Slovenije. Na pomoč! Prinašam iz Gasilske zveze Prebolj. Vsem lepo čestitam za letošnje uspehe, ko ste jih veterani dosegli. Drugo, mislim, da nas pa čaka ena tujša borba, ker bo ta regijsko tekmovanje. Tam se bomo spet srečali in želim, da bi imeli lepe rezultate, vino mi. Hvala lepa. Hvala Gasilske zveze Prebolj. Dragi spoštovani gostje, veliko čast mi je, da vas lahko pozdravim tako v svojem imenu, kot tudi v imenu Komisije za delo z veterani pri Savinjsko-Šaleški regiji in tudi v imenu Sveta veteranov Gasilske zveze Slovenije.
Dejstvo je, da veterani in veteranke nismo več bodočnost te gasilske organizacije. Se pa še kako dobro zavedamo, da smo bogata in uspešna preteklost. Smo pa tudi sedanjost, za katero je treba poskrbeti, kar danes dokazujete tudi vi, zbrani v tako velikem številu. To pri vas zelo dobro dela vaša komisija z vašim predsednikom na čelu in jaz bi komisiji čestitala za dobro opravljeno delo. Prav tako bi vam čestitala na tekmovalnem področju, kot veste, tudi tukaj smo veterani, brez nas tudi tekmovali mi, da tudi mi tekmujemo, dokazujemo, da smo še vedno psihofizično sposobni. Predvsem bi pa rada čestitala vaši tekmovalni enoti iz Rečice, ki je že vrsto let tudi v pokalnem tekmovanju Gasilske zveze Slovenije, tudi udeleženci večkratnih državnih prvenstv in kjer žanjajo tudi velike uspehe in jim želim še te dve tekmi, ko so do konca tudi dobro uvrstitev na pokalnem tekmovanju Gasilske zveze Slovenije. Na koncu naj mi bo dovoljeno, da vam še samo to povem, da rada bo se obvestila, da je 29. avgusta drugo medgeneracijsko srečanje veteranov in članov Gasilske zveze Slovenije v Sežani in da je prijava do 14. avgusta, koliko se boste tega srečanja odeležili. Vedite, ne bo vam žal, jaz se hvala prve, pa tudi na tega drugega krenja. Na koncu kaj reči, jaz vam želim, da čuvate svoje zdravje, ohranite svoje zdravje in na svetu lepo vzdobite na svidenje. Vse si mi pravo. Merci, si mi delo pisati. Merci. Hvala lepa, predsednica. Nekoliko kdo od gostov želite povedati? Ja, ki ne bi Nekoliko že najlepša hvala vsem tistim, ki ste nas srčno pozdravili. Pa predlagam, da damo besedo. Mora biti bolj kratko. To mi je tudi upozoril tale gospod in je rekel, naj bo maksimalno povoren, pa mislim, da bo še krajše. Preprosto, ko je čas za druženje, veste, mora biti malo besed, pa veliko tiste igrivosti, hudomušnosti, tistega sproščujočega, kar človek preprosto potrebuje, da potem se nabere tistih moči, ki mu dajo energijo za vse tiste napore, ki v življenju sledijo. Tudi jaz bi se vam zahvalil in bi tistemu po vašemu pozdravu na pomoč rekel takole, hvala za pomoč. Res, to vaše poslanstvo je izjemno, mogoče prevečkrat tudi spregledano, zato bi za začetek povedal en vic. Sicer ne gre za gasilce, ampak gre v odnosu mož in žena. Tudi pogosto je žensko delo, gospodinsko delo, tako moški ne bi tudi na mene, malce spregledano. In ta vic pravi, kak je prišel, je tudi malo povezan z gasilcem, bote videli, zakaj bi rabil malo pomoči tudi v tem dogajanju, v tem vicu. No, pride enkrat mož iz službe domov, pride pred dvorišče in zagleda, veste, otroc morijo kozmešani, dvorišče v čistem razsulu, pes tam neki vlači, katastrofa, ve. Popolnoma neurejeno, popolnoma razdejano dvorišče. Se malo zdrzne, ne, ker ponavadi, ko je prišel domov, je bilo vse v redu. Kaj zdaj to? Kaj pomeni? Pomisli na ženo, malo se ga stisne pri srcu, pač si pomisli, je pač spregledala dvorišče, gre v hišo, še hujše razsulo. Televizija tudi na razglas, hladilnik odprt, vse totalno razmetano, ostanki jedi po tleh, da ne ogovorim, kakšen je umivalnik, voda v pipo teče, želo čez umivalnik teče, ne, ko se je tu že malo ukrepal, moža še bolj stisne pri srcu. Hiter sem napotil v nadstropje, da bi videl, ki je žena, pogleda kopalnica odprta, mokre pirsače po tleh. Veste, tiste rolice, vece papirja, na kilometre jih je bilo po gor, dol, sem, tja. In bana polna vode, teče že z bane, stisne ga vedno bolj močno, pri duši, stopi v spalnico in kaj zagleda? Žena mirno leži na posteli, dvigne rahlo pogled iznad knjige in reče, o, dragi, dobr dan, kako si se imel v službi? On jo gleda, ne more verjeti, pa reče, kaj je, si zmorila, kaj se dogaja? Rečo, nič se ne dogaja, kaj bi se dogajalo?
Rekel, vse, kaj je to, ne? Kaka je bajta, kak je vse? Rekel, bodi miren. Se spomniš, dragi, ko prideš ti iz službe, ne? In ponavadi, ker se tečno znoriš. In mi, tako kot včeraj, rečeš, kaj si ti sploh delala cel dan? Veš, dragi, danes tega nisem delala. Tako se nam zdijo mnoga dela, veste, ki so opravljena, čisto samo po sebi umevna, ne? Tudi to vaše poslanstvo, to, kar delate, se nam zdi, pogosto je vse, če bo pa kaj, bojo pa že gasilci prileteli, ne? Oni so vedno pripravljeni na pomoč, ne? Ampak ni tako enostavno, ne? Ker gre za trud, gre za podarjeni čas, gre za lastno izpostavljenost v določenih situacijah, ki niso enostavne, ki pogosto niso varne, z enim preprostim razlogom, da bi res bil na pomoč v človeku v stiski. Ne? Pravi tam Janez v Svetem pismu, pravi, vaša ljubezen naj ne prihaja samo iz usta, ampak naj bo v dejanju in resnici. Ne? In vaša ljubezen je res v dejanju in resnici. In zato sem tudi sam, sem vam hvaležen, tudi sam sem bil že večkrat deležen te pomoči. Se spomnim, ko sem bil na Prevorju, pa je bila grozna toča in je po menem starem župnišču vse je teklo, veste. Kdo je prišel na pomoč, sosedi pa gasilci, ne. Čeprav je doma bilo tudi mrsikaj, kar bi morali postoriti, so vendarle pomislili na svoje poslanstvo in so najprej pomagali drugim šele potem sebi, ne. Vem, da me je takrat vno duše pretresla ta človekoljubnost, ne, ki preprosto ne sme biti spregledana. Tako, zdaj pa malo predavanje mora biti vse 15 minut. Veste kaj, tako sem razmislil, kaj ne vam povem, in sem prišel do sklepa, da vi rešujete, recimo, ko pride požar, ko pride povod, ko pridejo naravne nesreče, ko je karkoli, če je treba mačka reševati strehe, pokličajo gasilce, če so srečeni, pokličajo gasilce, vse, ne. Od, ko je neka stiska, kdo bo pomagal gasilci, ne. In je samo po sebi pomembno, da jih kar pričakujemo, ne. Zdaj sem mislil, kaj bi vam z vami razmišljal, to, kar bom razmišljal z vami, velja najprej za mene samega, veste, ker ponovadi človek razmišlja o tistem, kar njega samega žuli. In sem razmišljal, da bi skupaj vzeli v premislek tisto preventivo, ki je potrebna, da ne zagori, ne v bajti, ampak v naših medsebojnih odnosih. Toliko krat se srečujem z mnogimi, predvsem se pa vedno znova srečujem sam v sebi. In sem samem v sebi najboljša analiza, ker vem, kaj me razkuri, in potem analiziram, zakaj me je zopet nekaj razkuril. Zakaj je mogel zagoreti? Zakaj so čustva mogli usplanteti? Zakaj nisem mogel neke stvari v miru sprejeti? In potem sem si napisal tudi par točk, ki se mi zdi vzel špegle. No, to po uroci bom dal pred sebe. To je vedno preventiva, veste. Kaj je treba dejansko upoštevati, da v naših medsebojnih odnosih čim manjkrat zagori, oziroma da nam je fajn skupaj biti? Veste, kaj je prva stvar, ki se mi zdi vsej zame najbolj pomembna? Najbolj pomembna je, da skušamo sprejeti življenje v realnosti, takšno kot je. Sam pri sebi vidim, da me najbolj prizadenejo tisti ljudje, ki jih idealiziraš. Par dni, recimo nazaj, sem bil, veste, čustveno prizadet zaradi mojih nečakov in nečakin. Zato, ker me niso razumeli, ne? Zato, ker niso prišli. Sem pa popolnoma odmislil, da imajo svoje življenje, da imajo svoje skrbi, ampak sem pričakoval, da jim bojo prišli. Ne? Nevarno je, veste, posebej v odnosu do najbližjih, to, da kar samo po sebi pričakuješ, da bo idealno, da bodo ravnali tako, kot paše tvoje duši, kot ti pričakuješ, kot bi ti potreboval, da jih imaš takrat, pa ker si že toliko tega za njih storil in na koga se boš naslonil, če ne grih ima najbližje. Ampak ravno tukaj v tem grnu teči zajec, oziroma je pas. Bolj, ko ti nekaj idealiziraš,
bolj kot ti nekomu ne pustiš realnosti, ne? To pomeni, če si neka žena želi skozi prijaznega moža, potem zelo težko prenese, da je mož tudi tam, tu pa tam tečen. In pri tem sploh ne pomisli, da je pa tudi ona lahko tu pa tam tečna. In da to ni nič narobe, ne? Da ne bi zdaj mislil. Da imamo pravico biti tudi tečni. Zakaj? Ker prav najbližjim pokažemo svoje notranje razpoloženje. In če jaz nisem dobro razpoložen, veste, jaz sem lahko do nepoznanih prijaznih, da se smehljam. Ampak ko bom prišel pa k svojim najbližjim, bom prišel pa domov, bom pa pokažel na moji faci, na mojem obrazu, se bo videl moje resnično razpoloženje. In zato je tako pomembno, da mi drug drugega skušamo sprejeti v realnosti, ne idealnosti. Ker če bomo hoteli imeti bližnje vedno po svojih predstavah, da bomo mi srečni, ne, bomo vedno znova razočarani. Nekaj časa bojo naši najbližji, zato da bomo mi dobre volje, to posebej nevarno, veste, v odnosu do manjih otrok, bodo igrali naša pričakovanja. Zato da bi bili mi srečni. Ampak potem pa igrajo, igrajo in potem se kar naenkrat začudimo, jaz si pa nisem mislil, da so moj otrok stari. Zakaj nisi mislil, ker nisi videl? Ker so oni zato, da si bil ti dobre volje, vedno igrali tisto, kar si ti pričakoval. Ker niso mogli pred tabo pokazali svojih resničnih doživetij. Včasih smo tečni in težimo, pa kapol. Razumite? Najbližji moramo najbolj pokazati, kaj je v naši duši, kaj doživljamo. In če doma ne moš biti resničen, kje pa boš? Ne se vedno pustim, smiljal sem je med drugim tudi tele naše trgovke, ne? Ne sem za miških plač, ampak veste, zakaj se smijo? Ker morajo biti kar naprej prijazne. Nizka plača, pa še kar naprej prijazne, pa deljen delovni čas, ne? Mislim, deljen delovni čas, ko ti v bistvu požrejo ves dan, ne? To ni 8 ur. Če imaš ti 4 ure dopoldne, pa 4 ure popoldne, to ne delaš 8 ur, to delaš cel dan, ne? Ker si skozi na čakanju, ne? No, dohter, ko je na čakanju, sem računal, da je cel čas na čakanju, ne? Tisti čas neko počaka, ne? Ampak to, te prodajalke morajo biti skozi prijazne, skozi dobr dan, dobr dan, dobr dan. In potem, recimo, jaz pridem v trgovino, pa res mislim, da se tista prodajalka, ki ima normirano, koliko mora vse tistega zrihtati, želi, da se bo z mano pogovarjala, ne, in je začen govoriti svoje težave, ne. Ona pa skoraj znari od napetosti, ker mora toliko tega poštima, pa ona mora biti prijazna in meni reči, dobro dan, da mi skupaj še dva jogurta več, pa da mu drugi čelati još v tisto trgovino, to je vse preštudirano, ampak pustimo zdaj to. Ona pride, veste, pa domov, po tistem, ko je tisočkrat mogla prijazno reči, dobro dan, gospa, dobro dan, gospod, kakšen broč dan, kaj ne, ampak pač tako mora biti, pač tako rečemo, ne. In potem ona pride domov in kaj mislite, kak ne ona reče tisoč prvič, dobar dan, kak ste kaj? Ne more. Ona pom kufer prijaznosti. Ona, ko prije domov, pokaže svojo resničnost. In kaj želi? Želi si, da bi bila v tej svoji zmatranosti, v tistem svojem slabem dnevu, preprosto sprejeta in preprosto v da bi našla dom, ker je končno prišla domov. Mislim, da tu je past idealizacije. Da mi ne bi dopustili drug drugemu resničnosti. Življenje je treba sprejeti v realnosti. Na eno stran je lepo, je tukaj tega dobre, imamo dobre dneve. Na drugo stran je pa tudi trpko. In smo tudi mi trpki. In ni nič narobe. Če sem jaz lahko ob nekom resničen, mi bo ob njem fajn. Če moram pa še od najbližjih igrati njegova pričakovanja, bom pa od najbližjih zmatran in osamljen. In tega to ne. Samo je pa to težko, veste zakaj? Ker mi realnost dopustimo vsem drugim, ne? Sami pri sebi pa bi radi imeli popolne, ne? Popolne najbližje, ne? Takšne, ko smo si predstavili, ne? Vsi moški pa sprejmejo doma in drugi deci, tudi tečne ženske, ampak da je pa tudi tvoja tečna teže, ne? Pa vse ženske vidijo, kako spremijo, da so drugi deci malo štorasti, ne? Ampak da ima pa tudi sama tako
pa mislim, to, tem ne mislim što rasti na tehničnem planu, ampak veste, tisko ženska ne pričakuje, da boš ti kar znal nje sedu, pa je kar naprej poslušal, pa je trikrat na dan povedal, kak jo imajo rad, pa je vsaj dan prinesel frično rožo, to pač ne gre pri moški, ali ima teže, ne? Ampak, ne, to, ne, sprejeti se v realnosti, imeti se rad v realnosti, prečrtati idealizacijo. Jaz vidim, recimo, ko se srečujem z zakonci, največkrat grejo na razne, veste zakaj? Ker niso sprejeli medsebojnega odnosa kot dobro, zanimivo, to pa ne pomeni vedno lahko priložnost, ampak so to sprejeli kot nekaj, kar je samo po sebi super in fajn in vedno lušno. Ženska moja bo vedno EPP faca. Vedno bo na smeh, vedno bo imela to, kar jaz pač preprosto pričakujem. In ona, to ne gre, to gre za prečrtno. Rad se imeti v resničnosti življenja, da se v resničnosti življenja ne puščamo same. Isto veste, velja v odnosu do otroke. Mi ste detki, babice, po večini ne, je zelo, zelo pomembno, da imaš ti otroka rad v njegovi resničnosti. Ti si sicer želiš, zakaj? Ker, da bi bilo najboljše z otrokom. Zakaj? Ker mu želiš, da bi bil srečen, popolnoma srečen. A veste, kdaj je otrok popolnoma srečen? Ko je prepoznan in sprejet v svojo osebnost. In tudi otrok na eno stran je, vse tiste meje morajo biti, ne, da so spoštljivi previši odgovorni, o tem jaz sploh ne debatiramo. Ampak po drugi strani, ker jim želimo, da bodo uspešni, težko sprejmejo, da nekaj ne zmoremo. Sprejmemo, da nekaj ne zmoremo. Ne? Ampak vsak otrok veste je, pa ni. In je zelo srečen, če ima ta babica pa dedek, ga prepoznate v tem, kar je. In mu rečete, ej, tu si dober, pogledaj, kaj si moraš. Ne sem da tisto veste, kar v šoli od cenove. Ampak kak znaš se spont pa pomagati, pa kak pohvališ, kak dober občutek imaš, kak znaš fajn vic povedati, kak znaš vse to, da ga znaš potrditi v njegovi odličnosti. Po drugi strani pa da ga znaš objeti in sprejeti tam, kjer je nemočen. Jaz sem na mnogih stvarih, veste, in to ravno od najbližjih, ki sem v tem najboljši, ne, so me zelo težko sprejemali v moje realnosti. Jaz sem, recimo, dislektik sem, veste, kaj je to dislektik. Če vi meni rečete levo, jaz zelo, da pogledam, kaj je levo, je to za me nujni proces. Pro moje glave je to malo težje spraviti, ne. Jaz, če mi rečete, recimo, da bi vas pelil v avto, pa bi mi rekli, da zdaj pa zavrli levo, kaj bi jaz prvo pomislil, ha, kjera je levo, s kjero jem, ne, kjer je sredjem, se se vidi, ne. Ta je leva, ta ni leva, torej, to je desna, ta je leva, ampak ponovat bi že šel prek križišča naravnost, ne. Imam pa dolgi proces, ne. Recimo, jaz nikoli v pritelovadju, veste, nisem priskočil koze. Vse veste, da je tista koza, ne živa koza, tista koza, ki ima štiri vesene noge. Nikoli nisem priskočil. Ponovat sem jo podrl, običajno tudi zajahal, ali pa udarino proč. Ampak veste, zakaj? Zato, ker je bila pred kozo odskočna deska. In so rekli učitelji telovadbe, da je treba štiri, en, dva, tri, se odžene spod skočiš, da ne bo. Ampak za dislektika, in korake, en, dva, tri, to je totalna zmešnjava, to ne potegne. Prej rekel, da sem doktor. Veste, pri slovenščini, jaz sem to doktoriral pri slovenistiki, ampak edini šus, ki sem ga imel v konferenciji, veste, ki je bil pri slovenščini. V prvem razredu osnovne šole so nas skoraj poslali na posebno osnovno šolo, veste, zaradi katerega predmeta? Zaradi slovenščini. Ker jaz pač kot dislektik nimam občutka za obliko, levo, desno, trgušček pri P-ju, ne vem, na eno stran pri D-ju, na drugo stran, to je v moje glavi, to je bilo v moje glavi, jaz te nisem videl razlike, ne. Še zdaj vidim, kak smo pisali črko N, veste, tak smo pisali črko Z, no, se piše, no, tako se tako piše, še zdaj nema čisto točno, ne. Črko N smo pisali in jaz sem imel polovico prav popolj narobe, ker sem dislektik, ampak nisem videl, da imam narobe. Jaz sem videl, da je vse isto. Čeprav bi rekli, ne, to so mi pa doma povedali, pa vsak butl to vidi. Ampak jaz sem bil hujško butl. Ali to pri slovenščini? Še de. Razumete? In tukaj, zakaj vam govorim, da ne boste imeli
da ne boste otroke samo hvalili in jim ploskali, jih je treba pohvaliti, ampak jih je treba tudi objeti tam, kjer so nemočni. In veste, kdaj boste babice znali to narediti? Če vas bodo tudi vaši deci objeli. Tudi, ko se vam bo štrudel zagnal. In kdaj bojo lahko detki pohvalili oziroma sprejeli svojega vnuka, čeprav ne bo ustrezal vsem pričakovanjem, ne? Ker veste, mi želimo, da bi bili uspešni. Potem podzavestno zavračamo nemoč. Takrat, ko bodo tudi vi imeli rade svoje dece, tudi če ne bojo vedno takšni, kot si želite. Potrpeštivi, pozorni, kakšni, ne? V Slovenči, še to vam odpred, sem imel pa v srednji šoli edini šus, zopet slovenščina, sem bil genijac pri srbih. Tak je bilo, ampak veste, samo geniji so vedno ljudje z napako. Zdaj župana, tu imamo dva župana, župani sprejemate zlate maturante, ni nujno, da so to geniji. To so samo mladi, ki so sposobni odlično ponoviti, ne? Tako še ni genijalost. Genialnost je odkritje, je inovativna smer. Inovativna smer je pa takrat, ko ti nekaj po utečenem postopku ne moš priti do pravilnega rezultata, ampak zato, ker možgani po utečenem postopku ne potegnejo, iščejo obvoznico. In ko iščejo obvoznico, najdejo novo genialno rešitev. To je genialnost. Tako da običajno vi ne sprejemate genijo, ampak sprejemate odlične ponavljače. Nič hudro, ne? Ampak da ne bi zanemarili, ne? To meni bilo, da ima ta govor, mamika tukaj, ne? Pred kratkim sem zvedel, sicer pred kratkim je dve leti nazaj, ko so imeli osnovnošolci preizkus znanja, ne? Tisto malo, ne vem kaj, kako se že reče, tisti pri matematiki, je ena deklica dobila 4, kljub temu, da je imela vse pravilne rezultate. Zakaj pa dobila 4? Zato, ker je imela napako v postopku. Veste, v tujini marsikje se ne bi stekli, da bi štipendirali tiste, ki so v M5, ampak za to deklico. Ker ta deklica je genij, ker je prišla do pravilnih rezultatov na inovativni način. To so genijalce. In je hudo genijalce frustrirati. Veste, teda, če kakrimo vaše namutice, nekaj ne greš, ni rečeno, da mu na tistem področju ne gre, spomnite se na mene. Posebna osnovna šola zaradi slovenščine, šus pri slovenščini, pa pa doktoriru pri slovenščini, ne? Tako da bote zelo previdni. Potrjujte otroke, pa predvsem pa drug drugega, najbliže, tudi prijatelji med seboj. Potrjujte se o tem, kar je odlično. Ko vidiš pri sosedi nekaj, kaj je fajner, ne? Kaj je fajner, raste, povej to. Ne se rad povedati. Ker ko poveš, daš moči in se tudi ti boljše počutiš, ko ti bo tisto povedal nazaj. Če pa si ti zamorjen v sebi in molčiš, ne, in vidiš nje, fajn rast, zamorjen. Zdaj, nekaj dodatke, kulture, ne, povej, veseli se, ker bo tvoji duši lažje, povejte si med prijatelj, povejte si, dejte si priznanje drug drugim, povejte si v najožji skupnosti, moj žena, žena, možo, prijatelji, povejte otrokom, povejte vnukom, da mlade pohvalite. Kaj so pogruntali? V eni izmed ameriških univerz so pogruntali razmerje, če hočemo srečno živeti. Veste, kako je to razmerje? Na en opomin moš povedati 5 odličnosti. Pet odličnosti. Torej, predn ti rečeš možu, še nismo vam povedal, ženske zapomni si, če moški neki reče, da bo na redu, bo na redu. In nikar ga ne spominjajte na to vsake pol leta. Jaz sem pa pozdravil, kar sem hotel povedati. Amen. Jaz si izgovorim na možgansko kap, ki mene je, jaz sem tudi to imam srečo. To sem jo povedal, veste, ki mene je možganska kap, jaz sem bil 3 mesece totalno zamorjen. Ker mi smo navajeni biti pridni. Jaz naenkrat nisem mogel biti pridni, ker še govorim, nisem mogel, sam nekaj sem se matil in to je hudo, ne. Jaz sem bil totalno zamorjen. In potem pa mi pove en otrok. Nekaj začel sem se po 3 mesecih prvič nasmehnil. Rekl je, veš, ti imaš pravzaprav srečo, da te je možganska. Sem bil prizadet, užaljen, jaz, ne?
sploh ne razume, zdaj se še norce dole z mene. Pa pa je nadaljeval. Veš, jaz nimam potrdila. Ti pa imaš potrdilo, da imaš možgane, ker ni njim vsega. Se jaz na tisko vredo možganska pa srčna kap, ne? Pa se hoče tam malo, tog cajta moj, bo pa se je malo igrata. Pa reče srčna, pa bo moj poskoči na njega, pa on dol pade. Pa reče možganska, pa on dol pade, tak sem zdol padel v možgansko. Ne? Pa pa enkrat zopet možgansko skoči na enega, pa on nič dol ne pade. Skoči drugič na istega, pa spod nič dol ne pade. Pa pa reče srčna možganska, pa kaj se zajotravaš? Ne vidi, že nima načina. Je vse, kaj to priznene pri mene. Te, ampak tisto razmerje moniti nazaj, ker to pa vedno prime 1:5. Če hočete, ženska zapomnite se, če hočete imeti vašega moškega, da bo cvetel, in moški zapomnite se, če hočete, da bo vaša ženska žarela, cvetela, da bo samozavestna, da je bila, veste, da bo taka dobre vole, poslušajte recept, strokovno potvrjeno. Na en opomin, morate vedno, če že morate kaj reči, to mislim, da je to nespet, mislim, da je na pol leta spod spomnite. Ja. Na en opomin je treba dati vedno 5 pohval, občutovan. Pravijo, da če hočeš zadovoljstvo v hiši, potem mora biti razmerje 1:5. Vem, da je to težko, ampak to je pa tudi vprašanje. Se bomo celo življenje med najbližjimi morili, ali pa bomo upoštevali stroke. Se ni težko reči, kako si to dobro skuhal, ne? Pa reči, recimo, wow, kaj si dala to noro? Celo pozorno, aha, odlično je. Ne pa da reče, spet je pri vas slan, ki ima sol. To lahko rečeš, potem, ko si 5 čudovitosti povedal, ne, joj, to si mogla pa dolg kuhati. Kako si to fajn naredil, to je ena dobra kombinacija. Da vidite, jaz ne znam, kaj od pozitivnih kod, ki smo vanje negativno voditi, ne? Kje ima sol, kje ima šole, kje je to, kaj on, zakaj nisi, isto bi, ne? Drugi so, to ne, spet je zažgan, ne? Zdaj, kaj malo malo, tam si slišal, da je sprebo, da je smel pavico. Naši soc, mi celo je na porod.
pa ste kaj vam na vseh uvajali. Spoštovani veterani, veste, malo nas je strah, nam škriplje jo te pjesme. Zakaj? Zato, ker pojemo v Lučah. Ker vemo, da v Lučah so dobre pevke, so dobre pevci. Zato se malo šejhamo pet prav iz srca. Pa kljub temu smo zapeli. Zato, prosim, pridružite se nam. Ljučke pevke, ljučke pevci in vsi ostali. Dajmo vsi skupaj za pet domača hiša. Thank you.
Ja,
En euro, to bo ni veliko vredno. Čakamo samo še 10 manov. Prijavite se, on ti imali tudi jaz, ki te jo je en euro, da ta želodec. Tako da bomo nekaj nekaj bomo denar. No, no, gospa, vi še niste pripravljeni za te nadeve, ampak mislim, da bomo malo tudi rešili. Ja, ta vložite noter. A se ni vržila? No, da bomo že kandidate, imamo pripravljeno mjero, spodite, imamo tudi pripravljen podpisk v stroj, domače, ne, tango, no, vsi, kvalitetni vloge, katerega bomo potem, če bomo v značaju nas več, jaz se računam za to zdravo, ne, nas več, bomo tam zdravljen do jutro v enotah, a no? No, pravilno nismo tebi dostali, ampak pričakujemo, da bo samo en iz kvalitetu, ki bo to delo. No, če je poslušajte, da bo prema vzpolano, da bo tudi svoj kandidat, ki imamo na tem delu, bo ta svoj kandidat, ki imamo. Ja, računamo, ne, da računamo, eno zvanje vrednost vlaganja. Vlaganja, en euro, delovec, ki kandidira, vrednost vlaganja, Prvše je domali zdaj ljubke zapreta, dva sta povedla isto številko in sicer Vladovšek, Veršnik, Damija naj pove drugo številko in Vladovšek Jožek. A ja, v redu, prej je bil Vladovšek Jožek. Uradno zaključujemo zdaj stave, sam da še uskladimo zadeve, pa smo tredjejo meritve. Ne, se žegal, težak. A ja, ja, ja. Zdručno je bilo, nekomu, pa ne se zdi, da pa sluši, da bilo še rano. Zdaj se pomoča komisija, da zgodni del vlaka do spodnjega dela želodca in da briše, da polo zgodni del tega polo, to je pa v bistvu končna divizija. Je rekel se, da tisto, ko se postavlja. Чуй! Se mora goči počistiti. Reši, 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 re
2,30 se lahko šteje, zato ko je 2,38 m. Zdaj se pravi, rezultat je Oh, you know.